Lepo zdrav vsem skupaj, dobrodošli, Martina, otroci, Til, Mina, Ines in pa vsi ostali. V čast mi je, da imam spet priložnost par praktičnih stvari podeliti v povezavi s tem, na kak način se tudi v teh čudnih časih organizirati, da bomo na en tak zrel, inteligenten način lahko šli skozi eno fantastično priložnost, ker imamo v teh parih tednih, ko imamo malenkost več časa za domače, za branje, za počitek, lahko jih smiselno uporabili za to, da se mogoče kaj novega naučimo v tem, kar imamo, in pa da iz te druge karantence v letu 2020 pridemo še malenkost močnejši, kot smo v njo vstopili. Naslov današnjega srečanja, se pravi, kako ostati miren in pa kako narediti zdravo selekcijo v čudni poplavi medijev, je praktično iz tega aspekta, da se začnemo malo spraševati sploh, recimo, kako dojeti, kaj od tega, kar v literaturi vidiš, prebereš, slišiš, je smiselno, je čisto, je bona fide, je verodostojno, kaj ni. Pred parimi tedni sem se peljal z sem peljal enega prijatelja meniha, ki mi je na en zanimiv način osvetlil stvari okrog nas in je rekel: "Veš, praviloma," je rekel, "slišal sem to, da recimo določene vladne agencije, od FBI do CIA do ostalih, da se včasih načrtno financirajo različne propagande, samo da ljudje posvečajo čas recimo stvarem, ki je absolutno dobro vedeti, s čim imaš opravka, ampak na račun tega, da ogromno časa beremo, pa strah, pa skrbi, pa pomanjkanje, pa stres, pa agonija, pa tesnoba, da nam včasih ob poplavi vseh teh stvari zmanjka energije in pa časa za rešitve na vse to, v čemer smo se znašli." In zato sem veliki navijač tega, da absolutno verjamem, da vsi vemo, evo, da so specifični časi, hkrati pa sem prepričan, da tisti, ki ste res inteligentni, da probate v vsem vedno iskati rešitve. Reče se, da imamo več vrst ljudi različnih. Eni so tisti, ki bodo vedno, se pravi v primeru takih zadev, najprej poskušali poiskati krivce za to. Se pravi, kdo je kriv. Je tako. Pa eni bo rekli, da je kriva, aha, narava je kriva. Potem drugi bo rekli, da je kriva, se pravi, da so politiki krivi. Potem tretji bo rekli, da so naši starši krivi. Potem četrti bo rekli, da so Američani krivi. Pol eni bo na Kitajce, ne, krivdo preložili. Jaz sem pa veliki navijač tega, da se izogibam besede kriv in rad rečem, da nihče od nas ni kriv za nič. Nihče kriv za nič. Je pa vsak odgovoren za vse, s čimer imamo opravka. In poznate tisto slikico? Na internetu je bil en primer zapisan, kjer so organizirali sejem ezoterike in na sejmu so organizirali razne štande, stojnice, ne, in na en izmed njih je pisano: "Vpogled v preteklost." Ne, ena gospa imela kroglo pred sabo, pa si prišel do nje, pa je, ne, samo te pogledala v oči, par mantar izgovorila in tvoja preteklost videla, kje si vse bil, kje si se že lazil pred 200 leti. In gužva tam naroda tok, da so se hodili en po drugem, nisem imel kam stopiti. Potem na drugi stojnici je pisal gor na veliko napisano: "Vpogled v prihodnost," se pravi, kakšna bo prihodnost, ali bomo lep del okrog nas, ali bo ljudje imeli krila, ali bomo sploh še hodili v službo. In tam spet naroda toliko, da nisi imel kam stopiti, en po drugem, lepo so številke dajali, niso zdržali vse, ne, enega za drugim obdelati. Pa vidiš pa še en štant, poleg teh je pa na štantu na veliko pisalo zgori: "Kako živeti pa tukaj in pa zdaj. Kaj narediti vsaki dani situaciji." In začudoma niti enega v vrsti pred tistim. Niti enega. Ena študentka gor se je časla, tako imela bolj okrog sebe, ni vedela, kaj narediti, kaj zdaj. In jaz sem pred leti, videli ste, opazili to, kako nas včasih naša lastna glava premaga, pa namesto da bi probali vsake dane situacije potegniti lekcije, sem pravi, kaj treba narediti, kaj me to uči, a sem mogoče dopustil to, da sem na en preveč nezdrav način odvisen od sveta okrog sebe. Recimo, vidite primer, nekateri imate ali kredite odprte, ali nimate časa dosti za ostale, ali vidimo, da smo zdravstveno izredno odvisni od redne zdravstvene skrbe, ali hrana, ali WC papir je bil pred parimi tedni problem.
Dajmo tukaj pogledati. Jaz verjamem, da je ena izmed najbolj inteligentnih zadev, če se človek poskuša v čim večjih aspektih osvoboditi vseh nezdravih faktorjev okrog sebe. Se pravi, če poskuša pogledati, kje je na nezdrav način odvisen ali od mnenja ostalih na subtilni ravni, ali od financ, ali od hrane, ali od politike. In tukaj verjamem, da dolgoročno v vedah je recimo rečeno, da bojo razmere v svetu tako postale neobvladljive, tako čudne, da bojo pravi in takšne terjatve in taki davki in taki pritiski do poseganja v pravice vsega posameznika, da bojo ljudje bežali v gost, v šumo. Jaz sem danes klical za eno oglas na spletu našo pred časom, za eno kmetijo veliko v naravi, čist nekje na samem. In kličem gospod, rekla, nisem se ti zato prej oglasila, ker je tak naval, da ne bo nobenega problema prodati to, ker ogromno ljudi že išče rešitve, kako se umakniti nekam ven. In se pravi, kako ostati miren? Prvo je, da zares mirni, si reče, so dve skupine ljudi. Ena, ki so mirni, so tisti, ki nimajo pojma, za kaj se gre, ki sploh ne vejo, recimo, s čim razpolagamo. Malo na eni taki iluziji živimo, na eni taki pravljici. Druga, tisti, ki so pomirni, so pa izrazito modri, bistri, sveti ljudje, upam reči. In pogledajte, na kak način recimo je Sokrat prenašal situacijo, kjer so ga soočili z dejstvom, da rekli so nič, ok, če si res tuk taka faca, on je ves čas zagovarjal to, da lete telo, stalno imamo probleme z nečim. In da vsak od nas pride v svet in da nekje nekoč gre iz tega sveta. In je stalno to zagovarjal. In so rekli, ok, če si res tuk v to pripričan, ajde, imaš pa tamle strup in ga spi. Ne pravim, da bo kdorkoli od nas imitiral njegov pot. Ampak pravim, da je on ostal še v takih okoliščinah miren, zato ker je vedel, poznal eno dejstvo. V svetu, v katerem smo se znašli, vidite, da imamo stalno iz vsaj treh smeri prihajajo problemi. Ena smer je, so problemi od kje? Od ljudi okrog nas. Je tak tašča, nekaj zahteva, ženi, nekaj ne paše, otroc, non-stop nekaj. Pol imamo na sodišču kakve probleme, pol policaji listke piše, stalno nekaj. Politika, odločitve čudne sprejema. In vidiš, da je to del življenja. Potem drugo področje, kjer se bomo ljudje nenehno srečevali z različnimi izzivi, je, da nam težave povzroča naša lastna čudna glava. Naša lastna glava. Jaz sem pazil, včeraj sem eno hrano pojedel, ki je drugač večinoma najem, in sem opazil, kak sem bil take čudne volje, cel popoldne. Čudne volje. In zato je tukaj dobro tudi razbrati, kaj na nas sploh vpliva, da vidimo, kako pa ostati mirni. A ste opazili recimo, če gledaš kvalitetne vsebine, zjutraj sem en film pogledal z naslovom October Baby, neverjetno lep film. Izredno lep film. Ker je bila ena dama zelo taka napeta pa nestrpna, med enim nastopom skup padla od strahu. Sam imam podobne izkušnje z mlajših let. Sem se začel dušiti, daviti, preprosto iz strahu zaradi občutka tesnobe. Ko sem pa z leti, s pomočjo treninga, s pomočjo raziskovanja, s pomočjo krepljenja razuma, pa s pomočjo mehčanja srca, na en drug način začel na svet okrog sebe gledati in prišel do tega, da je praviloma ni toliko prisoten več strah. Strah, ker ste opazili, da velikrat, ko nas je česarkoli strah, nas strah poskušal opozoriti, da Andrej, na enem področju bo treba se malo bolj pripraviti. Zapravo, če te je strah nastopa, za otvitica, predavanje, malo priprav, naredi si spisek, kaj v čem boš govoril, bod spočit, me nekaj zaspit, če bo mes kaj grlo suho. Če te je strah prihodnosti, ajde prijatelj, dajmo malo pripravce na prihodnost. Potem, če me je strah mnenja ostalih, dej prijatelj, naj ti bo jasno, da bo vedno, kjer se našel, ki mu ne bo všeč to, kar delaš. Če te je strah revščine, kaj tukaj narediti? Reče, Andrej, začni še malo več dajati. Warren Buffett je rekel, da ko vsi drugi kupujejo, moramo mi prodajati. In ko vsi ostali prodajajo, moramo mi kupovati. Kaj to pomeni? V teh časih, recimo vidimo, večina ljudi se zaradi strahu malo zapira ali v svoje kotičke, ali smo postali še malo bolj izolirani od vseh ostalih. Prvo, izrazito nenaravno je človek živeti ločen od ostalega dela sveta. Izrazito nenaravno. Vsak od nas rabi interakcije. Veliki izmed vas poznamo, recimo, prihajate na javno predavanje, ko so odprta in nasrečene različne. In ste mi pisali, kak ste taki neprepoznavni, kak ste
tesnobni v teh dneh. In to je znak tega, da spet, da se naučimo biti sami s sabo, sami sabo, ker zapomnimo se eno zadevo, absolutno je vedno dobrodošlo biti v krogih ljudi, ker imaš rad, ker razumeš, ker te podpirajo, ampak v končni fazi pa vsak od nas je v redni družbi predvsem samega sebe. In tukaj naučiti se ne glede na vse dane okoliščine, kako ostati miren in pa stanoviten. In da je to lažje delati, izredno priporočam vsako jutro tudi na Facebooku, so prenosi lekcij, izpisu modrosti, katerih glavno sporočilo je, kako ne glede na vse dane okoliščine, vedno pa posod upravljati svojo dolžnost, narediti tisto, kar je treba. Narediti tisto, kar je treba. Se pravi, včeraj sem zanimil citat, tudi citiral od Šila Prabhupada, pravi, da imamo dve vrsti nasilnežev. Da eni nasilneži so tisti, ki se pravi direktno, evo, očitno izvajajo nasilje. Nekoga tepe, nekoga lomi. Pravi, druga vrsta nasilneža je pa, če nekdo vidi, kaj se dogaja, in se malo butas ga naredi, preprosto. Ja. Neč ne vem, ne. Neč ne vem, če je zdaj problem. Kje je med, kje je cukr, kje so ne, slaščice, kje je špricer. In zato verjamem, da je tudi naša naloga, da če vidimo, če jasno čutimo, da nekaj ne štima za okoliščine, v katerih smo. Se pravi, če čutiš, vidiš, pa če večina ljudi te stvari razume, da se posega ali v pravice človeka, ali ne bi smeli čist pasivno vsega tolerirati. Nikakor ne pravim, da bomo šli na kakršnekoli oborožene ali pa neke ostaje delati, kar večina okrog nas ali pa marsikjer na Hrvaškem je bilo pred kratkim podobno. Ampak da predvsem poskušamo se zaščititi pred čudno nezdravo odvisnostjo v obliki tega, da se začnemo v še večji meri zanašati ne zgolj na zavarovalnice, na banke, pa na službe, ampak na naravo. Na naravo, na znanje, na modrost, na intuicije, na samo oskrbo. Ne vem, če veste, ampak pred leti izrazito močna kriza kitajskega in pa indijskega podeželja ni prizadela. Ni prizadela, zakaj? Zato, ker so bili izrazito samo oskrbi. Ker ko je šlo nekaj narobe, izgubil recimo enem pridelek malenkost slabše obrodil, so ga sosedje rešili. Ko je imel eden od njih težave z otroki, recimo se začel otrok drogirati pri 14 letih, če mu oče ni znal pristopiti, mu je pristopil sosed, je sosed znal z njim lepo delati. Če je imel kdo težave s partnerjem, je lepo, so prijatelji prišli poleg, pa znali na en tak lep medijacijski način razumeti potrebe en drugega in ne, se naučiti primerno asistirati. In tretji tip problemov, iz smeri, katere pa pride v svetu, kjer smo, vedno neki, so pa težave s strani više sile. Se pravi, omenil sem prve, težave s strani ostalih ljudi, da razumeš vedno neki, živih biti. Težave s strani našega uma in pa težave s strani više sile. To pomeni, vidite, pridajo suše, pridajo neurja, pride toča. In če človek razume, da je del ustave sveta, v katerem smo se znašli, vse to troje, se ne bo čudil po nepotrebnem preveč. Spet ne bo provociral tega, da bo še več, ampak bo probil dojeti, aha, zakaj do tega pride. Zanimivo, v vedah je rečeno, da včasih, ko so ljudje bili toliko naravi hvaležni, spoštljivi, povezani, čisti, da je narava sama dajala hrano, da ni bilo sploh treba obdelovati zemlje. Ampak ker so bili tako, se pravi, povezani z vsem okrog sebe, da je vsega bilo v izobilju. Jaz sem lahko sam povem iz osebne izkušnje, da ko sem prvo leto pred leti začel zemljo obdelovati, in imam tudi občutek, da je vprašanje časa, kdaj bo prišel dan, ko se bomo tudi za ekipo s kolegi ali pa s družino spet še malenkost bolj in direktno na zemljo preselili. Imam vrt recimo v Posavju, kjer sem bil sicer ga zadnjih par mesecev ali pa let ne obdelujem toliko ali pa ga obdelujo starši, smo pa ravno v časih, ko je bila prejšnja čudna situacija pred 5, 6 leti, moja osebna, sem takrat videl, sem, da službeni časi čudni, sem intenzivno začel zemljo obdelovati. Naredil vrt 6x6 plus nasadil vsaj 50 sadnih dreves za tisto obdobje. Zato rekli, ja, pa kaj pa ptiči pride, lej še za njih nekaj naredi. Ne, oni nimajo kartice, ne, te zaupanja, pa ne vem, če se vsega. In dajmo probati v prvi fazi videti, da če me skrbi to, kar se dogaja v svetu, zdaj, če bom zdaj o tem bral vsak dan, ne, pa si nohte grizu, pa se ga zadevil, pa se ga upil, ne bom nič rešil na tak način, je tako. Ampak, če me skrbi aha, zdravje, ok, prijatelj moj dragi, dajmo pogledati, kako biti pa čim bolj zdrav.
vidim sam pri sebi, da v letih, ko sem se veliko sekiral za to, kaj bo z mano, kaj se bo zgodilo, pa kaj je ono, pa kaj si bo narod, pa kaj, a mi bo uspelo, a mi ne bo uspelo, stalno spuščaje po telesu, imunski sistem izrazito slaboten, bradavice po rokah, kaj se te na ustnicah, herpesi non-stop neki. In vidim, da zadnjih par mesecev, par let, ko pa poskušam na en bolj zdrav način funkcionirati, se pravi, vsak dan se pripraviti, narediti nekaj za telo, narediti nekaj za um, narediti nekaj za srce, narediti nekaj za druge, zelo važno, pa narediti nekaj za dušo. Telo praktično sploh ne zboleva. Sploh ne zboleva. Evo, bom tudi iskreno to rekel. Recimo, staršem otrok, ki se zelo bojite za njih, se dogaja krat 9 več nesreč napram ostalim otrokom. Ker je tak fokus močen na probleme, na strah, da se dejansko zgodi več stvari. Jaz, evo, moje mnenje je tako, da v zadnjih pol leta edina oseba, za katero sem slišal, da ni zaradi COVID-a odšla z tega sveta, je Sean Connery. Pri njem so rekli, neč so bili drugi razlogi, drugače pa kdorkoli, vsak smrtni primer, aha, COVID. Prepričan sem, da je mogoče tudi tukaj treba na stvari iz različnih zornih kotov pogledati. Ne? In tudi moja naloga kot nekdo, ki predava, je vedno samo odpirati možnosti različno. Vsak od nas pa pol si sam ustvari sliko glede vsega. In moč medijev je pred leti že Stalin vedel, je rekel, lažje je prepričati milijon ljudi v nekaj manipulirati, kakor pa enega samega. Je tak. Ker vsak od nas pol urce na dan posvečamo čas nečemu in sam čas izgubljaš, sekiraš se, nerviraš se, telo si uničuješ. Pljuča se uničuje se skrbmi, strahom, za žalostjo. Kaj naredijo pa res pametni? Urco na dan, Nikolina, Aleksandra, ne in postali, Ines. Če delaš tisto, kar res rad delaš, v čemer si res dober, lahko v izredno kratkem času postaneš vele mojster tega, kar počneš. In namesto, da poskušamo, da nas proba ene stvari skrbeti, na katere nima nobenega vpliva, je tudi narava skrbi, ko fokus posvečaš stvari, na katere nimaš vpliva. Narava opolnomočenja, svobode, moči je pa, če posvečaš fokus stvarem, na katere imaš vpliv. To pa pomeni, po domače imamo vpliv, kaj jem, da imamo začeti zdravo hrano jesti. Nekateri avtori pišejo, da je vzrok težav tudi v teh svetih, v teh časih, zakaj nam tudi narava ta grdo vrača, kar izredno grdo z njo delamo. Za prvo, recimo, karanteno so nekateri, se pravi to, da ljudje na Kitajskem netopirje jejo obtožili, jih kuhajo. Danes sem videl sliko na internetu, v eni na Kitajskem psi obešeni kot v klavnici, stotine psov, potem iz zahoda stotine krav obešenih. Zakaj to delamo z naravo? Ni treba tega. Zakaj to delamo? Lepo delati en z drugim. In probati videti, recimo, kje smo začeli neke čudne, nore standarde slediti in pa vsak dan, vsako uro probati smiselno nameniti temu, da se nekaj novega naučimo in pa da bomo predvsem čim bolj mirni postali. Bob Marley je pel Emancipate yourselves from mental slavery, none but ourselves can free our mind. Poznate, got no fear for atomic energy, cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets? How, when we stand aside and look? Ooh, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book, won't you help to sing? Redemption song. Ta pesem poje o tem, koliko časa bomo še mentalni sužni okolice naše, naših lastnih navad včasih. In prav emancipiri se na tak način, da se opolnomoči z vsem, kar rabiš vedeti, kar rabiš znati, pa probimo biti malo miselni, dragi prijatelji. Celo večnost, zadnjih par tisoč let. Poglejte, razen redkih svetih kraljev je oblast vedno izkoriščala gazla človeka. Ste opazili to? Od rimskih kraljev, večina njih. Potem smo imeli v srednjem veku, bolj da sploh ne govorimo, kaj je bilo. Potem smo imeli 18. stoletje, 19. non-stop neke vojne, pa 20. stoletje, evo, vsakih 20-30 let svetovna vojna praktično. In zakaj mi, naivčene težke, smatramo, aha, zdaj imamo pa svetnike na oblasti. Zdaj so pa sveti ljudje nas čuvaj, sveti Frančišek je predsednik te katedre, Jezus Kristus je predsednik te katedre, potem tam državni svet vodi Šrila Prabhupada, potem prerok Mohamed vodi to. Dajmo dojeti, da se niso stvari nič veliko spremenile. Imamo izrazito kvalitetne posameznike v večini, v marsikerem tudi logu na oblasti, ampak večinoma pa verjamem, da so pa tam, ne bom rekel, direktno goljufi, ampak ljudje, ki imajo pa svoje lastne interese. In zato dajmo tih čas, namesto da poslušamo
tam, kako se ne, v vrtcu krega nekdo ali pa kako en drugega v neki prepričuje, dajmo probati vzeti spise modrosti v roke, dajmo iti v gost, dajmo začeti razmišljati malo bolj, dajmo začutiti probati, ej, Andrej, a je res to tisto, kar ti hočeš živeti? Ali je res smisel tudi življenja to, da aha, malo jemo, malo spimo, malo se počahamo en drugega, pol pa tam nekje pač umreš, a je to res smisel življenja? In dajmo probati narediti, kako so pa ljudje brihtni k podobnim zadevam pristopali v preteklosti. In jaz verjamem, da ko nekdo reče, ja, hvala Bogu, sam, da ni vojne, pa rečem, ljube duše, daj, pogledajte malo, kaj se dogaja okrog nas. Ne, dan sem bral za cepiva, da bo obvezno postalo to. Jaz verjamem, da niso vsa cepiva slaba, da bom jasen. Ampak nekoga nasilno v nekaj prepričovati, brez da se vpraša sploh koga ali si za to, brez da se trajno ene stvari preveri, testira, da je to zelo, zelo nevarno lahko, za marsikoga. Zelo nevarno. In zato dejmo tukaj pogledati, kako se da še drugače k tem pristopiti. Jaz osebno sem veliki pristaš tega, da niti podrazno nikjer ničesar slepo ne sledim, pa ničesar nikoli slepo ne zavračam. Zato probam, evo, te čase, ki so mi dani, uporabljati za to, da znanje delim še bolj intenzivno z ostalimi, da poskušam vse narediti s tem, kar imam. Ne, ja, kaj pa to, kaj pa če uno, kaj pa če bi to, kaj pa če bi to, ampak s tem, kar imam narediti. Imam laptop, imam telefon, do neke mere mi še pamet funkcionira, čeprav tudi vidim, da že malo ne spomin, začne leta, se poznajo. Imam izrazito dobre prijatelje, imam čudovite, krasne učitelje, imam evo močno intuicijo, imam krasno družino, imam zdravo telo in probam s temi opcijami narediti vse, kar lahko naredim. To. Tako da je, verjamem, da je to čas, ki, v katerem lahko naredimo en tak lep remont, sezonski, letni, ali pa vsaj vsakih 30 let, da pogledamo, kam vodi ta smer, za katero smo se odločili v življenju živeti. Večina vas je že nekje, evo, na pol poti, upam tem reči, 30, 40, 60, vsaj na pol poti že. In dajmo se pa zdaj res vprašati, kaj so resnične vrednosti življenja našega. Zakaj to govorim? Ker verjamem celo, da je težava naša, da smo si poskušali ta svet privatizirati in ga po svoje usmerjati. Namesto da bi probali z njim delati, kot da smo najemniki njegovi. In poznate ono pesem? I can't get no satisfaction and I try, and I try, and I try. I can't get no... Poznate? Se pravi, kukorkoli je. Plača bo zmeri malo premala. Zračni pritisk bo ustaljen, ampak bo malenkost premal ustaljen za mene. Pritisk v krvi bo ustaljen, ampak bo malenkost premal za mene ustaljen. Ko so ljudi sprašvali, s čim bi bili zadovoljni v svetu, so rekli, z 10% večjo plačo, kot imam. In to so rekli isto, in čestilke, in direktori, in astronauti. Vsi bi imeli nekje 10% več. Redki so pa rekli, uf, vse imam, kar rabim. Čeprav, evo, smo zdaj lahko malo več časa skupaj. Bil sem pred dnevi pri eni familiji na obisku in rekla, ko mi čaka, da gre otroci v šolo tukaj doma, jaz polno glavo jih imam. In se čudijo starši, zakaj so otroci vznemirjeni, če čutijo, da se jih hočejo znebiti. In ena izmed zadev, ki jo je dobro razdelati v teh mesecih, pripričan sem to, da če bi mi toliko energije vložili v proučevanje življenja, modrosti, vsebin, ki so resnično važne, kot namenimo za učenje, slovnice ni slabo, koristi, matematika tudi, fizika tudi, ampak če bi vsak dan toliko energije vložili v to, da preučimo življenje, odnose, ne, in pa različne aspekte, kako se z naravo, kako se z Bogom povezal, da bi vsak od nas bil doktor življenja kot rezultat parih let takšnih prizadevanj. Parih let, doktor življenja. In dajmo to priložnost, evo, nekateri izmed vas vsak dan urca dve poslušate takšne vsebine. Še posebej sem vesel tistih, ki prakticirate ostalih 22 ur stvari, ki se priporočajo. Ker ravno s tem pride mir. Mir pride kdaj? Mir pride, ko razumeš življenje, ko ga sprejmeš takšno, kakršno je. Ne, ko bi rad, da bo takšno, kot bi jaz rad, ampak ko ga sprejmeš, da je takšno, kakršno je. In tudi verjamem, da nič ni samo po sebi dobro, ne slabo. In je tale situacija fantastična. Veliko ljudi je dojel, uf, tale materializem, kjer se pa sam ženemo za plačami in nikamor ne pele. In je dojel, wow, hvala ti, da imam tako krasno ženo doma, da imam take krasne starše, da imam zdravo telo, pa hvala ti, da imam sploh, da sem sploh živ.
Hvala ti, da sem sploh živ, hvala, da sploh živim. Ker Mahabharati je en zanimiv pogled. Jaz verjamem celo, da naša glavna težava, Martina, prvo mi povejte, prosim, koliko časa ne traja naše srečanje, da ne bom predolg. Lahko čisto na kratko napišete, ali je to ura, ali je to dve, ali je to kaj vmes, ali so to tri. Da je človek, ko je pod vplivom strahu, Pija, sister, dobrodošla, živeli, da je takrat izrazito vodljiv, da je takrat izrazito slabe odločitve sprejema. Izrazito slabe. Jaz vidim, da kadarkoli pod vplivom strahu, ali predavam, ali kaj si bo narod mislil, ali a me bo še povabil kam, ali a mi bo uspelo, ali mi ne bo uspelo, delam takrat za 10% mojih lastnih kapacitet. Telo takrat lahko fino hitro teče, če je treba bežati pred kakim medvedom, ampak razum pa ne dela naš. In smo kot živali. Kot živali. Sam jedli bi čim več časa. Hladilnik, fil ali pa. In zato, dajmo se strahu znebiti. Kako se pa strahu znebiti? Ker verjamem, da je mir pomeni odsotnost strahu in pa razumevanje življenja takšno, kakšno je. Kako se pa strahu znebiti? Plus česa nas je sploh strah. Ena od stvari, kjer lahko, evo, malo postavljam retorično vprašanje, odgovorite, malo da vidite, na kak način se pa vi lotevate, recimo tega, da ste mirni, angažirani, tudi v teh časih. Recimo, če urca na dan posvetiš, evo, celo karanteno nečemu, je to kot, če imaš na faksu, moje praviloma izpiti so 20 do 40 ur na semester, je tak. Evo, če 20 ur namenimo, vsak dan eno urco, en mesec, so dejansko to celi izpiti na fakultetah. Ali je to komunikacija, ali je to reševanje konfliktov, ali je to celostno zdravje, ali je to delo z mladimi, recimo. Vsak dan eno urco. Najverjetno uspeh. Namete se tam nekje na stolu guncaš, pa nerviraš, pa z ženo pričkaš, delaj čas kvalitetno uporab. In se zavedi tega, da je narava, življenje oziroma Bog, kakorkoli tem rečeš, da je bo vedno pomagal za vsak pravi korak v pravo smer. In ravno zdaj, ker delamo kot civilizacija korake v čudno smer, smo dobili en tak veliki šamar, šamarčino. Ljube duše, kaj z vami ste? Pretegeni se vam je zmešali, dajte se malo ustaviti. In verjamem, da se začenjajo zlati časi, zato rekli, čuj, zlati časi, če ne greš na ulico, prijato, zlati časi v obliki tega, da se izrazito dela jo dve skupine ljudi. Ena so tisti, ki vedno bolj tonajo, nažalost, zaradi od pomankanja moči ali pomankanja iskrenosti ali volje, druga ste pa tisti, ki se pa izrazito hitro dvigate. Dvigate, ker se obračate po rešitve, v znanje, v modrost, v svete spise, v dobro družbo, v trud, v dobroto in s pomočjo tega vedno bolj mirno vsak dan dajete naprej. Tako da, jaz osebno priporočam, recimo, komorkoli izmed vas, če vidite, da na kjerkoli področju niso stvari urejene dosti dobro, kot bi lahko bile, ali sem nemiren zato, ker se, evo, danes mena gospa pisala, pravi, da je sobota ločila z možem, in sem priporočil najprej, da je knjigo preber, pa lekcije posluži, da ne bomo zdaj kar tle klepetala nekaj. Ker sem pa začutil, da se vidi, da je res dobro, da se srečamo, prid, vprašati, če česa ne razumeš. In pa pogledajte, na kjerkoli področju življenja se malenkost lomi. Vedite prvo to, da v svetu, v Evropi, evo, v Sloveniji, kjer je večina nas, hrane dovolj za vse. Dobra družba na razpolago, vedno. Vedno za vse, vedno, vedno vedite, da ne bo nikomor izmed nas nič manjkalo najverjetneje v teh 100 letih, nič, kar se tiče materialnih stvari. Tudi kar se tiče družbene podpore, emocionalne, so veliki ljudje od izrazito kvalitetnih ljudi, srčnih, sočutnih, svetih ljudi, vedno na razpolago. Potrkaš, vprašaš, prideš, se najaviš, v različnih kulturah greš lahko karkoli vprašati, to zato govorim, ker so edini ljudje, ki so mirni na tem svetu, so modri pa sveti ljudje. Vsi mi ostali, smo pa, ne, nas pa premetava. Ne, ko je fajn, je fajn, ko je pa malo manj fajn, je pa malo manj, je pa malo manj fajn. In zato je to treba razumeti in pa videti, da na kjerkoli področju življenja, se pravi, malenkost škriple, dajmo podmazati tiste šraufe, se pravi, če škripa na področju zdravja, dajmo kakšno askezo narediti, dajmo začeti bolj zdravo jesti. Dajmo začeti jesti naravno hrano, dajmo začeti z ljubeznjo kuhati, dajmo začeti posvečeno hrano jesti, dajmo začeti vrt obdelovati. Če vidimo, da v odnosu z otroki se ruži, dajmo preučiti
stvari. Vzemimo si čas. Literatura na razpolago in moja literatura in od ostalih avtorjev literatura. Predavanje na YouTube. Dajmo si narediti iz življenja eno tako učilnico potujočo. Zdaj smo si evo v razredu. V razredu lahko učitelji se bojo sami menjavali, lahko poslušate nekaj časa Trsunova, nekaj časa Bhakti Tirtho, nekaj časa, kar kdorkoli vam je preprosto blizu, Suleman Bugari. In dajmo življenjske lekcije, ki jih še ne poznamo, ali je to ravnovesje osebno, ali je to komunikacija, dajmo v teh mesecih te izpite položiti in ko bomo prišli ven iz karantene, eni bo prišli celi prestrašeni, živčni, še bolj bolani, kot so bili prej sprti, drugi bote prišli ven pa fantastični, sijoči, podprti znanjem, na tak način oboroženi, da je nas bojo družba iskala pa rabila. Ker povejte mi, kdo ne bi iskrenega, dobronamernega, kvalificiranega človeka iskal rabo? Ko boste nekako, če vas služba skrbi, ko boš na razgovor prišel nekam za službo, ljudje bojo čutili, wow, Aleksandra ima pa lej, kak je spa mirna, prav unosije. To take pa rabimo mi. Tudi če mogoče ne zna glihta, Word, PowerPoint, to se hitro naučiš. Vse ok. Bojo začutili to. In dajmo te stvari probati spraviti v red. In Nibor je zapisal, hvala Aleksandra za krasno priporočilo, kako se skrbi pa problemu rešiti. In je zato, Martina pravi, da nas bo po 40 notah prekinilo, na tisti, ki na Zoomu spremljate. Če želite, lahko delite, tudi jaz sem na Facebooku dal v živo prenos, tako da lahko na Zavod Bitica delite naprej ta link in se lahko normalno tudi naprej spremlja tisti, ki ste na tem kanalu. Zato Nibor je zapisal, da je, se skrbi rešiš na tri načine. Prvo, če čas posvečaš vsebinam, katere lahko spremeniš. Zapravo, če mene skrbi zdravje telesno, ajde, prijatelj, dajmo. Jest malo manj, kot sicer. Ne. Če me skrbi kako se bomo sestro, dej, kakšno urce na dani posvet več. Če te skrbijo finance, ajde, daj poglej malo, ne, če dost daješ. Mogoče malo čudno odgovor. Ja, če te skrbijo finance, Andrej, preveri, če dost daješ. Ker če bi rad več imel, začni več dajati. Če te skrbi, kaj bo starši, daj staršem, rad jih imej v prvi fazi. Ljubezen, najboljše zdravilo, rad jih imej. V drugi fazi, če te skrbi, kaj bo z njimi, vedi, da ne bojo vedno s tabo bili. Zato, dajmo vsak dan odživeti za našimi domačimi in za vsemi stalni, kot da je zadnjič vidimo ljudi. To ne povem, da bomo zdaj vedno, jokali pa ne, ampak da bomo tak ljubeznivi, dosledni, tak sočutni, srčni, da bomo šli vedno mirne vesti, mirne duše za vsakim narazen. To, če me skrbi, da ne bo službe, dajmo se razviti, da nas bojo službe iskale. Dajmo pogledati, kakšna bo prihodnost, približno, kaj se bo rabili, kaj se bo iskali. Dajmo videti, da je 50% ljudi ima hude probleme z živci, s tesnobo, z depresijo. Dajmo vedeti, da bojo osebe, ki ste srčna, dobronamerna, najbolj iskane v prihodnosti. Eksperti na svojih področjih. Dobre mame, dobri očetje, dobre tašče. Tudi. In drugo področje, če želimo mir najdeti, dajmo prenehati preveč časa razmišljati o stvarih, na kjer ne moramo vplivati. Prenehati, ni potrebe po temu. Ne? In dajmo raj energijo posvečati vsebinam, kjer lahko spremeniš. Se pravi, ne moreš vplivati, evo, predsednik Amerike je takšen, kakršen je. Je tak. Ne moreš na to vplivati. Lahko vplivaš na to, s kom čas preživljaš, kak razmišljaš. In včeraj sem en citat Charlesa Bukovskega citiral. Sicer nimam narave ciničnih stvari citirati, ker je nekako niso glih motivacijske, ampak čas te lahko malo te lahko stušira. In pravi, da je razlika med diktaturo in pa demokracijo v tem, da pri demokraciji najprej voliš nekaj časa, študiraš, kjer boš volil, ne, potem ti pa gazi nekdo po glavi, lep čas. Prav pri diktaturi pa ne rabiš časa trošiti za izbiranjem. Napravim, da bomo pasivni postali državljani. Hočem to podariti, da vsak izmed nas je politik sam po sebi. In če bi radi imeli lepši svet, ne čakati na liderje, ampak sami postanite lideri. Takšni, ki, kakršni bi radi okrog sebe videli, zapravo takšne odločitve sprejmemo, tako komuniciramo z domačimi, tako razmišljamo, to počnimo, kar bi radi v ostalih videli. In pa prav tretja točka je pa, da znaš ločiti razliko med tem, na kaj lahko vplivaš in pa na kaj ne moreš vplivati. Zelo, zelo važna zadeva. In vsi tisti, ki ima občutek nemoči čutite včasih, je to rezultat tega, da preveč časa posvečate stvarem, na kjer ne morete vplivati.
veliko, veliko premalo pa zaradi tudi vplivov medijev različnih. Glejte, dokazano je, kakšne škodljive, jaz vidim samo pre sebi, kakšna droga dejansko so. Facebook, Instagrami, YouTube, vse to. To je sem zagrabi za telefon. In dajmo razum naš krepiti, da bomo znali mi tudi te naše resurse porabljati. Da bomo znali mi njih uporabljati. In pa, če bi radi pa res ono močno neustrašnost kultivirali, dajte vedeti to, da celo verjamem, da ni naš glavni problem. Samo virus. Ampak je preprosto problem v čem. Poznate to zgodbo, je. En gospod je, življenje se mu je bližalo koncu, videl je, da je nekaj neštima in bil je pa poročen štirikrat, štirimi ženami, hkrati. In praša prvo ženo, praša, draga moja, a boš šla ti z mano naprej, ne, kam bom zdaj iti. In žena ga pogleda tak, ko je s tabo, si nor, si pretegen, ne pride v poštev. Čeprav, hvala ti, tuk časa si mi posvečal, res si me, rad si me, ne, večino dni smo skupaj preživeli, ampak lej, ne morem jaz s tabo. Ne, jaz imam že plane za naprej. Tako da, druga žena potem vpraša, pravi ti, drago moje, a boš ti šla z mano naprej? Ne, reče druga žena, lej, dragi moj, odpade, hvala ti za vso tvojo pozornost, ki jo si mi posvečal, ampak, lej, oprosti, jaz imam že, sem že zmejena, imam že naprej zmejeno s komu. Gospod šokiran, pravi, kako je to možno, obej, ne, mim. Pogre do tretje, pravi, tretja žena, a boš ti šla z mano, tam, kamor imam zaiti. Prav, lej, oprosti, ne, lepo je bilo s tabo, ne, ampak, žal, ne bo šlo. Reče pol, kako ne, praša, četrto je pa ignoriral večino časa, ne, sploh je ni velikrat, imela sta sicer enega otroka skupaj, ampak večino časa je pa ni časa posvečal. In ko pride mož do nje, najprej reče, lej, najprej oprosti, ko malo sem te zanemaril, veste čas in, ampak, lej, v težki situaciji sem se znašel, sam ne vem, kam iti, kaj narediti, kam se obrniti, a bi šla ti z mano naprej. In četrta žena reče, ja, z veseljem, Andrej, grem s tabo. Kam pa greš, povej, ja, telo nekako vidiš, ali se ne vem, ali je virus, ali je, ne, cirus, ali, ne, ali je zaradi buške, ali je zaradi, se ne vem, v glavnem telo propada. In reče, grem z veseljem. In ta zgodba je metafora za prvo ženo predstavlja naše telo. Mi našem telesu ogromno fokusa posvečamo. Kar je lepo, da ga se prav, mora biti telo čisto, mora biti razmigano, ravno prej sem laufal čez hribe. Ampak ne bi smela pretiravati skrbe samo za telo. In tako kot, evo, mojem prijatelju se še dan smejo nekateri kolegov iz mlajših let, ker veš čas sam avto rihta, avto stalno tak spedenan, nedeni, sveti se, ampak on ima pa praktično posod probleme, policaj je drugač. Posod probleme, ker sam za avto skrbi. Potem drugo ženo je metafora za njegovo bogatstvo. Stalno je veliko časa posvečil temu, aha, pa doma, pa v špajzi imamo to, pa tukaj imeti to, pa avto nov, pa mikrovolovko novo, pa nov vikend na gore na morju. In je tudi rekla, da ti, ko boš šel, jaz sem že zmejena za naprej, ne, moja že otroci so si že razdelili, to gre tukaj, to gre tja. Pol tretjo je predstavljala žlahta, zarodniki. Tudi so rekli, da mi te imamo radi, ampak mi imamo plane za naprej, nihče od nas ne bo šel s tabo. Četrto ženo je predstavlja pa njegova, ali pa naša duša. Naša duša pa vedno z nami ostane. Še bolj prav je rečeno, mi smo vedno tukaj. Bolj prav je reči, da telo je poleg nas. In Mahabharati. In take situacije so izredno lepa šansa, da se začnemo zavedati tega, da je zato nam tudi tako težko včasih videti, pa razumeti, sprejeti, ko začnejo se take stvari narod v paniki. Ste se vprašali, zakaj nam je tako nenaravno umreti, ali pa sploh čuti, kjer od dragih umre. Zakaj nam je to tako čudnega? Prav ono niti jasno, kaj tega treba. Veste, kaj učimo drost o tem? Zato, ker je vsak od nas večen, ker nimamo nad skupnega za, ne, od A do B. Rodiš, umreš. Nimamo nad skupnega s tem. Telo ima te karakteristike. Vsak od nas pa nima roka trajanja. Zato je rekli, oh, lega, fino, sam sebe pripričuje, pa še ostali o tem govori, fino. Ampak vsi ljudje, ki so resnično mirni, bi tudi pogledajte malo detke svoje, babice,
so se teh stvari, to je bilo kristalno jasno. Kristalno jasno. Tudi če so imeli vsak tretji zob v ustih, tudi če so imeli tri razrede osnovne šole narejene, vedeli so, lejte, ljube duše, ne. Zemljo, ne bomo na zemlji živeli, pomagali si bomo. Če ne bo dežja, bomo se malo pomolili, lepo, pa bomo biti, daj, ne, nas malo večkrat splahno, kot nas sicer. Drugače pa bomo se znašli, gremo dalje, kačeš. In celo vse kulture stare, draga ekipa, učijo, da je življenje traja. Zdaj ne govorim, da bomo živeli neodgovorno, niti podrazno ne. Ampak hočem poudariti to, da je rešitev za težave, kar je isto Einstein rekel, da težav materialnih ne bomo rešili z istega nivoja zavesti, s katerim smo jih zakuhali. Smo dali tudi par, se pravi, evo, materialnih rešitev. To pomeni, dajmo lepo s planetom delati. Dajmo reke začeti ohranjati. Včasih so lahko pil iz rek, še pred 100 leti. Si se šel zjutraj ukopati, lepo, ne, zraven, par požirkov spil, to je to, šel naprej, ali pa iz potoka. Ne, narava, zrak je bil neverjetno lep, neverjetno čist in še danes je na določenih krajih. Se pravi, te dve rešitve, dajmo pri hrani biti bolj selektivni, dajmo v odnosih z drugimi biti selektivni, tako kot pravi Bhakti Tirtha s vami, prav v odnosu z vsako osebo, daj bodi toliko pozoren do njega, daj vse od sebe v taki luči, kot da je ves tvoj uspeh v življenju odvisen od dobrote, ki jo boš tem človeku namenil. Tu vsakega, skladno z spet, ne, vsakodnevno situacijo. Potem naslednjo, praktična rešitev. Dajmo začeti čas posvečati področjem, kateri so nam blizu, kar radi delamo. Eni radi berete, eni radi pojete, eni radi ustvarjate, eni radi potujete. Dajmo več časa tem stvarem posvečati in postati dober v tem in pa poskušati združiti prijetno s koristnim. Jaz sem tako vesel, da nisem se dal prepričati besedam recimo dedka, dobronamernih pred leti njegovih. Ja, prav, tvoj hobi ne more tvoja služba postati, ali pa ne moreš meriti, ne, hobi ne sme biti, zakaj, zakaj ne? Če nekaj rad delaš, če si dobra Aleksandra v nečem, če si Jerica odlična v tem, če si Darja fantastična v tem, če si Maja odlična v tem, zakaj ne bi to, kar počneš, izpopolnila, poskušala prilagoditi okoliščinam, v katerih smo, z uporabo razuma svojega. Ker razum tvoj nekako mogoče kaj zmanjka, vprašaš, razum moj, ne, mogoče še kaj več ve, razum od kolegice, razum od velikih ljudi, razum od Trsunova, od malo se še gor obrneš in stvari postajajo vedno bolj jasne. In verjamem, da če ne bi bili vsake tog časa v tako situacijo, kot smo zdaj stisnjeni, bi mi živeli celo življenje brez glavo, nezavedno se reče v spisih. Nezavedno. Ne. In pa kar naenkrat pride starost, bolezen, ne, smrt in puf, sploh ne veš, wow, kaj pa te je zdaj bilo, kaj pa zdaj. In hvala Bogu, lahko se pa že zdaj vprašamo, ej, dajmo malo, Buda je rekel, ko so ga cariniki vstavili pred leti, ga je carinik vprašal, kdo si, kaj delaš in pa kam greš, modri mož. In Buda je rekel, hvala ti, moj prijatelj, dragi, vsak dan me vpraš te tri stvari, kdo si, kaj tukaj delaš pa kam greš. Kdo si, kam tukaj delaš, kaj tukaj delaš pa kam greš. In dajmo se to vprašati. Zdaj te rekli, ja, pa kje imam pa zdaj cajte sfilozofirati, ne, suha filozofija. Praktične odgovore poiskati, čutiti, da veš, da si kam greš. In ravno s tem pride mir. Jaz osebno, dokler mi nismo pojma, kdo sem, kaj tukaj delam, pa kam grem, ko je bilo treba kaj javno povedati, začel se tresiti, ko je bilo treba kam iti, da se tresiti, nervozna, stalno tesnoba, telo mi je začelo razpadati pri 15 letih. Gastroskopija na želodcih, koleni operirani, grlo, nismo govoriti, spuščaji po telesu, koža, vse narobe. Pljuče, na meji tuberkuloze večkrat, koki nagajali, ni da ni hrbet. Ko pa zadnjih par let, nedavnih par let, probam sploh ta temelj, se pravi, tukaj centralo človeškega telesa. Mi smo v teh časih izobraževanje to centralo fila s podatki. Na podatki ne dajo miru. Jaz, če vem, kjer je glavno mesto Norveške, pa kdo je predsednik bil Amerike pred 100 leti, koliko meni to miru prinese? Povejte mi, koliko vam to miru prinese? Lahko izpadeš umen, reče Hakimu. Mi smo umni, pravi, ampak nismo pa razumni. To je velika razlika, biti umen, se pravi imeti veliko podatkov, imeti poln različnih, ne ravno nujnih zadev, kjer ne bi človek poznal. Še boljš kot to je pa razumen biti. Funkcija razuma pa je človeka narediti mirnega, srečnega. Srečen, razumen je nekdo, ki je srečen. Vede, učijo to. Nekdo, ki ni srečen, ni razumen.
Mogoče ima doktorat, mogoče ima magisterij, mogoče je mis planeta, mogoče je ne vem kdo, župan, ne, Radgone. Ampak če nismo mirni pa zadovoljni, nismo razumni. Oziroma, še lepše rečeno, imamo še rezerve pri tem, da postanemo še bolj razumni. Zato tako priporočam, v zdravi luči videti sebe in pa svet okrog sebe. In pa vedeti, da na svetu je vsega dost. Hrane je dost, tukaj se uničuje. Družbe je dobre, ogromno na svetu. Sam imam veliko raje enega, dva čudovita prijatelja. Kot pa, ne vem, mase okrog sebe, kjer ne moreš nekomu srca odpreti kvalitetno, kjer ne moreš zaupati nobenem. In nas take situacije, kjer smo zdaj, lahko pokaže, da včasih medijem težko zaupaš. Ne. Recimo, eni se na astrologe obrača, tako vse kaj zlomi, nič delit, nič, tak, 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 pokličeš to samoumnosti. Ne tega delati. Vsak od nas ima svojo religijo, veste to? Tudi tisti, ki smatrate, da nimate. Vsak od nas ima svojo religijo. Kako veš, kjer je ta religija? Na podlagi tega, kam se obrneš, kot te stisne življenje. Ali se obrneš, ali arašide začneš frezati, ali se greš malo k ženi stisniti, ali se greš malo napiti, ali greš tablete za živce vzeti, ali greš pa lamati v hosto nekaj. Ali greš pa se nekam pomoliti, pa vprašati nekoga. Religare pomeni ponovno se povezati. Mi se pa danes povezujemo samo v najboljšem primeru en z drugim prek Facebooka. Lepo, fino. Ampak če smo v prvi fazi, če smo sami sabo nismo povezani, če na svojih potreb ne razumemo, pa če tudi življenja ne razumemo boljš kot je, če im je smisel vsega. In verjamem, da je tukaj rešitev za marsikaj v nekih starih večnih učenjih. Ker pogledajte mirne, zadovoljne obraze in angažirane obraze. Svetniki niso nekje na sodu odneslonili pa ležali pa čakali, da se stvari samo med sebe zgodijo. Ampak so kaj delali? Bili izrazito angažirani, hkrati pa mirni. Mirni, zakaj? Zakaj je bil Jezus miren? Zato, ker ni razmišljal o tem, kaj si bo narod mislil veliko, ampak je probil vedno tisto, kar je prav delati. Svojo dolžnost vedno upravljati. Je tak? In ali so ga platili, ali so ga na križ odpeljali, kakšen je ostal vedno ostal miren? Ker je imel globoko spoznanje tudi širine in pa globine življenja. Šele Prabhupad, en vajšnavski svetnik, isto izrazito angažiran. Miren je bil pa zakaj? Zato, ker je poznal naravo, poznal je te tri vzroke problemov, kjer sem na začetku naštel. Drugi ljudje, stalno neki. Ne? Potem um naš, te tudi včasih ne, lenoba, strah, agonija, problemi. Tudi veš, da je treba naučiti se s tem delati. In pa, da iz narave pridajo. Ne? Recimo, Prabhupad je bil znan potem, ko so bombardirali Kalkuto pred leti v Indiji, so prišli k njemu v stanovanje in začeli kričati, Šrila Prabhupad, ne, oziroma, ja, Šrila Prabhupad, kad je bil, kako mi je bilo ime, drugač. Abhaycharan, ne, bombardirajo. On je pa palačinke pekel, čapati se reče. In je rekel, lejte, hvala vam, ampak če mi je mesto, da grem ta moment, ne, bom šel. Če mi je mesto, da me zadane lahko in ne v bunkerju nekaj, me komar tam piči, me škorpion vsek ali pa tukale. Napravim zdi, da bom provociral, pa da bom šel, alo, tukale sem, pa da bom šel klopce lizati, zelo lepo, ne, sred epidemije. Hočem zgodbico povedati od Matilda je prišla pred leti. Zdaj te rekli, pa kaj filozofiraš, peš, zdaj povej kaj druzga. Zakaj govorim, ker če bomo te stvari razumeli, čeprav, če bo temelj zdrav, bo te videli, življenje mirno postane. Ker naš problem ni virus, naš problem ni to, naš problem je, da je rezultat tega slučajno, kaj se lahko zgodi, če ne, preveč močno zagrabijo ene zadeve. Zdaj, smrt je naš problem, hočem to podariti, evo, direktno. In Matilda v eni situaciji pride pred Radgono gor, pa opazuje, ne, mene opazuje, evo, pa to vidi moja kolegica, pa ker me ima svode rada, gre do mene, pa mi hitro zagrab, pa reče, Andrej, prid, gremo gor v grad na letališče, pa da te ne gremo dalje. Jaz meni, znači jaz, ni mi pojasnil, zakaj gre, in samo sledim, lepo plačam mi karto, pošljem me tja za Waikiki, ne, in jaz lepo letim na Waikiki, ona pride nazaj do banke, Matilda še kar tam tako sedi, študira, grunta. Grunta, pa pride kolegica moja stop do nje, ne, pa reče Matilda, kaj s tabo, ne, povej, kaj si pa tako zamišljena, dekle? Pa reče, ja, ni mi jasno nekaj. Kaj ti ni jasno, prav? Ni mi jasno. Kaj ti ni jasno? Ja, ni mi jasno.
Malo prej le sem ga tukaj videla. Kjerga, pešca. Kjerga, vse poznaš, pešec. Ja, in? Ja, prav, ni mi jasno, piše na mojem razporedu, da ga imam jutro za pobrat, za našim pick-upom, na Waikikiju. Pa koliko je lahko model tu hiter pršel tja? To ne, ne ve. To zato govorim, ker naša naloga ni toliko bežati pred nečim, kar je neizbežno. Pa v arcnije, pa v cepiva, pa to. Ampak probati razumeti to, kar je navidezno neizbežno. Pa zato te rekli, jo, pa kje ste zdaj tega filozofa najeli, pa tuk smo jih že poslušali, pa neč pametnega nikoli ne povejo, same teoretične stvari. Jaz verjamem, da je ni bolj praktične stvari, kot jo poskušam predati. Kaj so učili modri ljudje? Kaj so učili? Da človeku celo umret ni treba. Zato rekli, oh, lega, včasih je najgluposti počel, zdaj se očitno mu je še nekaj stal v krvi, pa, ne, pa starši moj vinogradništvo, ne vem, ali je to še od takrat, ne, da se mu malo poznal noter, da ima 0,5 v krvi, da je dolenc. Svetniki učijo, da ni treba tudi umreti. Ne. Zdaj, te epizodi ja. Prav dolgoročno pa učijo, da je naša naloga probati kvalitetno, čisto, začutiti, dojeti, da probaš čim bolj iz njega duše začeti funkcionirati. In pravi, ko to na lep način delaš, ko razvijaš božanske kvalitete, zato okrog tebe začne kazati božanska vizija, kar vse vidiš z drugačnimi očmi. Z drugačnimi očmi. In se te več ne dotaknejo toliko navidezne težave sveta okrog sebe. Tak da, evo, to sem želel danes predati, malo pojamrati javno, da bomo pa evo še bolj praktični. Za vse tiste, danes mi je prijatelj rekel, da njegova kolegica ni uspelo letnika narediti na fakulteti. Začela si je žile rezati, poskušati samomor narediti. In kak pomagati, zapravi razumeti človeka, biti mu na razpolago, biti ob njej. Hkrati pa za eno tako lepo, zdravo, elegantno mero ne, sočutja, poslušanja, posluha, modrosti, pomagati človeka opolnomočiti in mu pa ukrepiti neko vero, zupanje v življenje, kakorkoli mu rečete. Kakorkoli mu rečemo. Ker verjamem, da je to tisto, kar najbolj človek rabi tudi v teh cajtih. Sploh, da te eden razume. Jaz sem vesel tako, ker imam ljudi, ker jih niti ne vidim, uživa vsak dan. To so moji, recimo, dobronamerniki, pa inspiracije, veliki mentori. Ker vem, da me točno razumejo moje razmišljanje, moje probleme in poslušam njihova predavanja. In poskušam prakticirati to, kar priporočajo. Priporočajo pa ravno to, da vidimo svet v drugi luči, kakor smo ga sicer navajni gledati. Se pravi, skozi oči Sokrata, recimo, skozi oči Nikole Tesle, skozi oči Mati Tereze, skozi oči svetega Frančiška, skozi oči Jezusa Krista, skozi oči Boga osebno, da na tak način vidiš svet. In ne boš imel toliko niha nobenih. Preprosto bo karkoli se zgodi, videl, wow, zanimivo, ne? Le kaj imam tukaj jaz za narediti, kaj se imam za naučiti, kako lahko tukaj doprinesem zraven. To je to. In če imate karkoli za vprašati, dragi prijatelji, vprašajte, komentirajte, sploh draga ekipa iz Radgone, če bi radi karkoli tukaj dodali pri temu. In če vas skrbi za otroke, recimo, ja, kaj boste v šolo, dajte, veseli bodite, da imate otroke več poleg sebe. Da jim lahko vi res kvalitetna znanja omogočite. Vedite pa to, da je sploh otrokom v svetu, kjer se uči, da je aha, strah, maske, problemi, cepiva, pa še ne vem kaj, prihodnost siva, pametni otroc bi rekli, pa mama, men se ne živi v tem svetu, jaz bi se rada, men se to ne gre. Men se to ne gre. Zato dete jim zdrav temelj ponuditi. Če ga bomo sami imeli, ne treba nič ponujati. Bojo videli, oh, mama le, Ines, razume stvari, Borut, razumete zadeve, vas bojo naravno sprašvali zadeve, sprašanje, če bomo mi mirni, zadovoljni. Kako bomo lahko merili? Ne, če bomo na tabletih kakih, pa celi taki, ne, na tak način zadovoljni. Ne, če bomo povezani za naravo. Na vseh treh nivojih. Sabo povezani, da svoje potrebe čutimo. Da če vidim, da ima neki pere, neki gnjavi, dajmo razrešiti to. Ne z injekcijo, pa ne z, ampak z pristopom pametnim, z družbo dobro. Če me gnjavi neki druga, dajmo na drug način spet to razrešiti. In če bom z drugimi povezan, se pravi, če najdeš ljudi, s katerimi se, evo, razumeš, evo, vas je spet precej na prenosu v živo. Se dobimo, srečamo, pokličemo, obiščemo, odpremo srce en drugim. To je tako važna stvar, da imaš eno osebo, ki te razume, kjerim se lahko odpreš, zaupaš. To je tako močno. A imate takšnega posameznika?
Ines, Aleksandra, Nikolina, Jerica, Mojca in ostali. A imate eno osebo, kjer lahko absolutno vse odpreš, zaupaš. Prej si bila kolegica na obisku, isto. Prejšnji mesec je, ni bila dost v krogu družbe, recimo, kjer bi lahko kakšne življenjske stvari tudi slišala pa se pomenila. In je ogromno časa sama špekulirala, tuhtala, gruntala po naše. In pravi, da je um in vsega Boga na gruntu, je v probleme pripelo. Zato tako važno, da imaš osebo, ki na kjero lahko, se pravi neko svojo to, neke tenzije močne pa pritisk odpreš. Tako da Aleš pravi, da vsako jutro poslušaj meditacije, čudovito. Pri meditacijah, dobro, da se to omenil, je namesto, da bi se umiril, sem ves živčen bil. Se pravi jutro, pravi Aleš, da je zjutri, namesto, da bi najprej se malo umiril, konektu, eni rečejo, meditacija, molitev, joga, mantre. Si prvo mail je prebral in cel dan je bil čuden. Zato jutro začeti s tem, da probaš skozi meditacijo, da probaš na nekaj lepega meditirati. Jaz zjutri mantre pojem vsako jutro, predno grem eno urco. To. In preko tega proba srce nafilati. S tistem, kar vem, da bom rabil čez dan. Tako da, in nas pravdi, tableta je edino iskren pogovor sam s sabo in če je potrebno, zdravilen jog pa tako in tako. Jaz sem nas film gledal zjutri in je tako fino, ko kakšno solzico potočiš. Ko se ti malenkost za eno pa magar za promiljo, se ti srce mehča. Ko vidiš, kakšne stvari je, recimo, na punce lahko odpustila. Verjamem celo to, delim mnenje dr. Trsonova, da je edina stvar, čemor služi življenje. Ni, da bomo zdaj tam iskakali na poglavi drugim, pa da bomo milijone predstavljali sem pa tja, ampak da bomo naše srce omehčali. Srce omehčali. To. Da pa ne bomo naivni v svetu, se pravi, da bomo imeli zdravo selekcijo, kaj v medijih je smiselno, kaj ni smiselno, pa redno tudi biti v stiku z vsebinami, ki nam pomagajo pa razum naš krepiti. Ker sem pripričan, da vsi vi, ki redno predavanje poslušate, da imate izredno mehka srca. Edina, kar je samo vsake tuk časa treba malo razum še ojačati. S pomočjo znanja o odnosih do vsega, kar obstaja. Tako da, če imate kaj za dodati, za komentirati, vprašajte, komentirite, kritizirite. Če nimate, bi se vam zahvalil za vaše povabilo najprej Zavodu Vidica, ki je to predavanje se pravi naročilo in priporočilo in podprlo. Tako da, hvala vam za tak lep odziv na vseh naših dogodkih in pa predvsem to bi rad dodal, da Jerneja tudi pravi, da ima tako osebo, krasno. No, reče se, da smo mi močni samo toliko, kot je močen naš najšibkejši člen. To pomeni, da ko vidiš kakšno svojo področje, ki ti malo nagaja, da ga probaš ojačati, s pomočjo tega, da si v stiku z ljudmi, ki imajo to področje, ki je pri tebi malenkrat šibkejše, močno. Zato jaz odkar se zanašam tudi na moč ljudi, ki me držijo, veliko vas reče, ja, super, krasno, kako ti uspeva to, zato ker Newton je rekel, da če sem videl dlje, je to bilo zato, ker sem na ramenih velikanov stal. In zato, ker že dlje časa stojim ali pa držim se za ramena ali pa srce ali pa stopala velikanov, veste, koga s tem mislim, od Pravopada do Hakimova, Trsonova, Bhakti Tirte. In sem tudi naročen tega vedno močnejši na vseh področjih. Zato je tukaj. Hvala vam najprej za tak lep odziv, za tako lepo podporo na vse načine in pa vedete tudi to, da če bomo res mi še naprej delati, dajali vedno vse od sebe, če bodo tako iskreno raziskovali, pa poskušali doprinašati, razumeti, pomagati, vas bo hkrati s tem vedno bolj tudi življenje stiskalo, da boste videli, kaj res je resnično, kaj je vredno, pa kaj ni vredno, kaj je samo, reče se, da modr človek vidi, prot kamenček pa zlato z istimi očmi. Ker ve, da to je preprosto neka materija, tam kaj, in vidi z istimi očmi, ve pa hkrati, kaj je resnično važno. In vesel sem, da te minute pa te ure posvečamo stvarem, ki so resnično važne, tako da, če vam lahko kakorkoli doprinesem, ste dobrodošli vedno. Hvala Martina še enkrat za povabilo, vse dobro še naprej in pa vse dobro do naslednjič.